Ekipa je trenutno v odličnem obdobju. Zadnja potrditev je bila visoka zmaga v Novi Gorici. Med tistimi, ki ima v zadnjih tekmah vidno vlogo, je tudi Martin Kramarič, ki se je relativno hitro uveljavil v prvem moštvu in postal eden izmed nepogrešljivih členov. Odlično se počutim, ekipa me je dobro sprejela. Trener me zaupa, kar je najpomembnejše in sem srečen, da sem tu, kjer sem. Količina tekem je že sedaj v relativno mladi sezoni ogromna, kljub temu se na izvedbi zaenkrat to ne pozna. Tudi preklapljanje z evropske na domačo sceno uspeva, zaenkrat brezhibno. Poskušam biti meren vsaka tekma, no. Nočem nekaj, da me živci prevzamejo, pa da sem nervozen, ampak vsako tekmo tako, ko če je derbi ali pa če je proti, ne vem, Ankaranu, mi je vseeno. Jaz se bom zbral 100% in odigral svojo najboljšo tekmo. Nam gre dobro, da to preklapljanje gre super, ker prvenstvo nam je sicer prioriteta in vsako tekmo vzamemo resno. Gremo na 3 točke in nam zaenkrat uspeva ta niz neporaženosti. Odlično serijo želi moštvo nadaljevati tudi na lokalnem obračunu v Kidričevem, kjer v zadnjem času ni bilo veselja. Vedno je tam težko gostovanje. Katerakoli ekipa pride, je tam težko gostovanje, so zelo močni doma. Ampak mislim, da če se dobro popravimo, strokovni štab nas bo tudi taktično prekinitve nas bo pripravil, tako da mislim, da če bom 100% in ne bo problema. Bo pa tekma zagotovo posebna tudi zaradi premiere umetne razsvetljave v Kidričevem, kamor tradicionalno pride ogromno vijoličnih navijačev. Ja, mislim, da bo se zbralo veliko ljudi. Prva tekma pred reflektorji, upam, da bo uspela, no. Se že veselim tekme, tako da vedno je tam težko gostovanje, ampak mislim, da z našo dobro pripravljenostjo jih bomo zlomili. Aluminij Maribor, petek, 20:00 zvečer. Najboljši na planetu.